Ranta! Ranta! Smodlak! A je zemlja ploščata. Ja. Presenečenje! Ja, pa te vsem, če ti rečemo. To je Joško. Joško z Ž. Kdo smo mi? Kdo smo mi? Ha? Kdo smo mi? Cokoli, cokoli. Mi smo... Leti, leti, leti. Kdo leti najviše? Cokoli. Tako! Cokoli, cokoli. Cokoli proti mamutom. Ne ljubi. Ti se nisi učil. Ne, ni bilo tako. Kul. Katastrofa na parketu. Katastrofa. Mamo, če si mi uničil. Ti si vse uničil. Hočeš biti zmaga. To je šport. Lej, enkrat zmagaš, enkrat zgubiš. Luzeri. 20 ti smejiš. Kaj se pa ti smejiš? Jo, prepadal!